tole je umetnina. Pada mi je. Dobrodošli v novi mesečni rubriki. Nova runda s Katko in Katjo. Tokrat bo več ljudi v tej rubriki in Katja v bistvu še ne ve točno, kaj se bo dogajalo, tako da je prišla sam pozdrav za uvod. Adio! Aj. Evo, jaz sem ravno na poti v Lidl, kjer bom kupila zdaj le njihove sladolede, par banic, par dodatkov in bom šla obiskat Katjo in pa svoje najbližje prijatelje. In jim bom dala izziv, da v 2 minutah morajo sami sestaviti nekaj svojega, lahko sladoled, lahko sadno kupo, lahko whatever. In da vidimo, kjer mu gre boljš, tako da, let's go. Evo, jaz sem zdaj v Lidlu in izbiram sladolede. Izbire so velike. Za Katjo, ker je ljubitelj muzela tegale. Kakšne tele sendviče, v tole bo za Andrejce. Za Niko pa še ne vem. Ne vem, kaj naj Niki uvalim. Za Niko sem najdla pa ta pravga. Evo tele, ki jih je ful različnih vrst, tako da bola delala koktejl oziroma ne, če se okej spomnila. Tako da, let's go. Po današnji epizodi, Katja, si v challenge-u, ki ga bojo imeli še dvoji za tabo. In namreč, tamle na mizi te čakajo stvari. In s tem sladoledom imaš točno 2 minute časa, da narediš kar lahko, se pravi, naredi najboljšo zadevo, kar s tem sladoledom lahko narediš. Ja, ne, še mu. Ja, odšteva se ti že čas. Duo dough and brownie. It's very nice. V 2 minutah ne bom dobila. Daj, hajde. Time is talking, time is ticking. You need to be working harder, smarter and better. Time's up. Evo, tole je umetnina. Pada mena. Ne, da ne bo Kali kaj pojela. Ne, Kali, ne. Tole je Katjina umetnina. In zdaj bom jaz to šefovsko probala. Bravo! Za moj okus ful preveč smeta, ne? Ja, si ne da smeta, ne bom jaz. Dobar. Ali misliš, da bodo naslednji tekmovalci boljši od tebe? Epi! Jaz sem nosiča, sploh ne more biti v meni boljši od mene. Ok, gremo pogledat. Živjo, Nika. Živjo. Ej, tale sladoled ti dajem. Ja. Tle imaš v bistvu ful opcije, ampak sem se odločila, da zate najtežji izziv. In 2 minute cajta imaš, da nekaj pripravaš z eno lučko iz teh. Lahko karkol, lahko je napitek, lahko je hrana, lahko je karkol. 2 minute imaš. Pa to moram najprej razmisliti. Ne. Je kako kar... Ne moreš ti zdaj kar razmišljati, drugi imajo pa ful manj cajta k ti. A ja, sorry ti zdaj, to bo proper. Tvoje 2 minute se je, začneta zdaj. Okej. Se spet, da sem dobro drezala še tole. A ti veš, kaj delaš? Ne, ni v pojma. To sem se zdaj odločila, da pač bom naredila smuti iz sladoleda. Kako se je to nadobila? Kako je lepo šel dol. Fuj! Jaz to ne bom jaz. Okej. Fuj. No, ta smetana. Probava to. To ni ben. Oh my god, sorry, to je bolano. To je bolano. Ved, koliko je jogurtov. Okej, če jaz ne zmagam v tem izzivu, sorry, pa tudi ne. Dobro si zapomnim ta okus. Bolano. To je to od Nike in zdaj grem naprej še na 3. tekmovalca. Hvala lepa za vašo gledanost. Nika, pomahaj. Pa sva še pri 3. tekmovalcu doma. Andraž, en izziv imam za tebe. Zdajte sem izbrala te sendviče, ki jih imaš rad. In 2 minute cajta imaš, da iz te sendvičev narediš ali eno jed, ali pa neko pijačo, ali pa whatever you want. Ledena kava. Ledena kava. To vela. Ja, vela, ajde, gremo. Što paš? Za me. Zračunal. Čaki.
Čestanco. Že 2 minute. Ja, uspela ti je. Čak, zdaj moram probat. Ne moram, škaj težko, ni, ne vem kako naj se lotim tega. Je zelo dobro, ampak praktično je pa malo manj. Daš, uspelo ti je, hvala. Prosim. Zdaj pa sam še čas, da se vi odločite, oziroma se jaz odločam, kdo je zmagovalec. Moji 3 prijatelji so prikazali svoje recepte Lidlove. Kaj odloči se, če ne te vne spostim. Ne, zdaj se ne moram odločiti, če moram premisliti. Evo, ta rubrika se tukaj končuje, bilo je zelo zabavno, se pravi, imeli smo Katjo, imeli smo Niko in imeli smo Andraža. Dej bodte kralji, pa napišite v komentar, kdo mislite, da je vam naredil najbolj izvirno oziroma najboljšo jed pijačo iz sladoledov. Napišite, če imate vi kakšen boljši recept. Jaz pa zdaj na tej točki mislim, da moram za inovacijo in izvedbo in okus zmago predati Niki. Tako da Nika v komentar se javi, da ti dam nič. Hvala lepa in se gledamo v naslednji rubriki.